preskočijo vsi tekmovalci iz deseterice. Najprej Martin Koh. Izpustil je poizkusni skok včeraj 217 metrov in pol. Njegov osebni rekord je pol metra boljši od Kranjčevega državnega rekorda. A, to bo izjemno dolg polet Martina Koha. Ha, to da ne. Potem ga je posrkalo na doskočišče in pristal je krepko pod 200 metri. Torej, eden favoritov manj v dvoboju s Kranjcem. Samo 193 metrov in pol je poletel Martin Koh. To bo spet razočaranje. Martin Koh je tekmovalec, ki težko, težko sestavi dva dobra skoka na isti tekmi. Trenutno je na 12. mestu, 40 točk pa zaostaja za Kranjcem.